obveščam vas, da je 18. marca Komisija za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb ugotovila, da je minister za obrambo presegel svoje zakonska pooblastila. In sicer gre za nedopusten poseg vojaške obveščevalne službe v civilno sfero. Vojaška obveščevalna služba v civilnih sferah nima nikakršnih pooblastil, zato je pooblaščena Sova. Pristojnosti obveščevalno-varnostne službe Ministrstva za obrambo so zapisane v 32. členu zakona o obrambi. In prebramo bom odstavek, ki govori o obveščevalnih in protiobveščevalnih nalogah. Zakaj? Zato, ker je minister za določene stvari, za spremljanje privatizacijo Telekoma, pooblastil prav obveščevalni in protiobveščevalni sektor, ne pa varnostni. In 32. člen zakona o obrambi pravi naslednje. Obveščevalne in protiobveščevalne naloge obsegajo zbiranje, dokumentiranje in analiziranje informacij ter podatkov, ki so pomembni za obrambne interese države oziroma varovanje takih podatkov, zlasti pa ugotavljanje in ocenjevanje vojaških in političnih varnostnih razmer ter vojaških zmogljivosti izven države, ki so posebnega pomena za varnost države, torej izven države. Zbiranje in ocenevanje podatkov o razmerah na območjih, kjer je med izvrševanjem obveznosti prevzetih v mednarodnih organizacijah oziroma pri upravljanju vojaške službe delujejo tudi pripadniki slovenske vojske, torej na misijah, kjer so naši vojaki. In odkrivanje in preprečevanje dejavnosti obveščevalnih služb vojaških organizacij ter drugih organov in organizacij, ki ogrožajo obrambne interese države, slovensko vojsko ali ministerstvo. Pod temi zakonskimi pooblastili nikakor ne morete najdati to, kar je počela OVS, vojaška obveščevalna služba, to je, da je spremljala privatizacijo Telekoma. Pod nobenim pogojem ne izpolnjuje teh zakonskih pogojev. Minister ni dolžan odgovarjati meni, jaz sem samo kot član Komisije za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb upravil svojo nalogo. Naša komisija je pristojna in dolžna proučevati in raziskovati, ali naše obveščevalne in varnostne službe delujejo v skladu z zakonom in pooblastili. Mi smo ugotovili, da vojaška obveščevalna služba na zahtevo ministra za obrambo tako ne deluje. Od tu naprej je odgovornost predsednika vlade, ali si še želi naprej imeti v svoji ekipi ministra, ki evidentno in jasno krši zakonodajo in celo daje nezakonite odredbe. Če pogledate preteklost, potem lahko vidite, da so morali v Sloveniji vedno svojega položaja zaposliti vsi obrambni ministri, katerih obveščevalne službe oziroma kadar so vojaške obveščevalne službe posegale na civilno sfero. V osnovi gre za popolnoma principielno vprašanje, ali toleriramo to, da vojaške obveščevalne službe lahko posegajo na civilno sfero. Moj odgovor je seveda ne, ker zato nimajo nobenih zakonskih pooblastil. Kako natančno je tekel sam nadzor? 9. marca je pooblaščena skupina v sestavi Tonin, Mahnič in Nemec, jaz sem to pooblaščeno skupino vodil, opravila nadzor na OVS-ju, na vojaški obveščevalni službi. Od direktorja gospoda Rednaka smo zahtevali zapisnike njegovih kolegijev, torej kolegijev direktorja službe za mesec november 2014 in mesec december 2014. Gospod Rednak je svoj mandat nastopil 8. novembra in zato je bila logična posledica, da smo zahtevali zapisnike prvih dveh mesecev njegovega delovanja. Preučevali pa smo, ali služba deluje zakonito in po pregledu 8 zapisnikov smo ugotovili, da temu ni tako. Med drugim smo v zapisniku generalnega direktora obveščevalne službe našli tudi sklep, ki je dateran na 10. november in sicer je bil sprejet naslednji sklep. Pripravi se analiza za ministra. Negativni in pozitivni vidiki od prodaje nacionalnega operaterja tujemu kupcu in posledice le tega za izvajanje nalog OVS. Rok priprave 1. december 2014.
nosilci naloge, zelo pomemben podatek, vodja sektorja 1 in 2. To so sektor obveščevalcev in protiobveščevalcev, ker pri privatizaciji Telekoma nimajo kakršnih koli pooblastil. Direktorja smo že pri samem nadzoru vse znanili, da je presegel svoja pooblastila. Direktor se je branil, da mu je to naredbo oziroma nalogo zadal minister. Mi smo mu povedali, da bi mogel ministra zavrniti, ker ustavno mu je minister naložil nezakonito nalogo. Ker so bila naša mnenja različna, sem gospoda Rednaka zaprosil, da Komisije za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb do 18. marca, to je 9 dni, pripravijo odgovor, pojasnilo, obrazložitev in njihovo mnenje v zvezi s preseganjem zakonskih pooblastil. Poročilo smo dobili 17. marca, toliko o tem, ko je minister dejal, da sem te stvari izrekel, brez da bi počakal na poročilo obveščevalne službe in pa ministra. Na poročilo smo čakali 8 dni in po 8 dneh smo ga dobili. In v tem odzivnem poročilu je direktor službe nakratko napisal, da so po njegovi oceni delovali v skladu z 32. členom zakona o obrambi in dodal je še na koncu, da je to vrstne informacije in vse te zadeve v zvezi s tem sklepom ustno poročal obrambnemu ministru. Zdaj pa nekaj nenavadnih elementov, ki se pri vsej tej zgodbi kažejo. In zakaj je očitno, da so se tudi na ministrstvu za obrambo zavedali, da gre za nezakonite naredbe in da gre za zlorabo obveščevalne službe v privatne namene. Prva nenavadnost. Zakaj je služba ministru poročala ustno in ne pisno? Navadno je, da se o vseh stvareh poroča pisno in se ministrom dostavlja pisne izdelke. Če je služba upravljala to dejavnost in po njihovi oceni zakonito, po naši seveda nezakonito, zakaj te njihove dejavnosti ni v poročilu službe za leto 2014? Včeraj smo obravnavali poročilo obveščevalno-varnostne službe Ministrstva za obrambo za leto 2014 in v tem poročilu niti z besedico ni omenjena ta naloga, da spremljajo privatizacijo Telekoma. Naslednja stvar. Zakaj ministra ni bilo na sejo? Očitno se je minister zavedal odgovornosti in se je tej seji izogibil. Medada je dejal, da ni bil vabljen. Gremo konkretno pogledati stvari. V sklicu te današnje seje lepo piše, da je ministrstvo za obrambo in pa obveščevalno-varnostna služba vabljena k 3. in 4. točki. To sta vsebinski točki, ki sta obravnavali poročilo dela službe za leto 2014 in pa program dela za leto 2015. Torej, minister je bil povabljen na to sejo. Poleg tega imam tudi tukaj dokumentacijo, da je celo, evo, požigosano in podpisano, da je celo vlada Republike Slovenije v zvezi s tema dvema točkama pooblastila, da na tej seji Komisije za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb sodelujeta Janko Veber, minister za obrambo, in pa magister Miloš Bizjak, državni sekretar, za drugo točko prav tako. Vlada je pooblastila. Minister se spreneveda, govori, da ni bil vabljen na to točko in poskuša z administrativnimi zadevami zavajati in zmest celotno zadevo. Pravi, da ni bil vabljen. Vsi tisti, ki ste že na kakšni seji sodelovali, potem veste, da imate vsebinske točke in imate točke, kjer se potrjuje zapisnik. Ker se potrjuje zapisnik, je klasična točka, kjer minister ni bil vabljen in pri tisti točki samo potrdimo zapisnik o nadzoru, ki smo ga upravili 9.3. Minister pa je bil vabljen na vsebinski točki, ker bi o teh problemih mogel razpravljati. Včeraj se seje ni udeležil, kljub temu, da smo seje vmes dvakrat prekinili, kljub temu, da smo prosili direktorja varnostno-obveščevalne službe, da ne ministra pokliče, ga je klical in se minister na njegove klice ni odzival. Toliko o tem, kakšna je komunikacija tudi med ministrom in direktorjem ene izmed pomembnih organizacijskih enot znotraj njegovega resorja. Torej, včeraj smo vse naredili, da bi ministra v skladu tudi s sklepom vlade, ko bi nam mogel priti predstav stvari, prišel na našo sejo, pa ni. Potem sem slišal, da ne bi
poskušal tudi administrativno zavajati v zvezi z dvema zapisnikoma, da bom zelo jasen, v katerih dveh zapisnikih govori. Eno je zapisnik kolegija generalnega direktorja OVS-ja, v katerega smo mi upogledali in iz katerega smo vse te zadeve, o katerih danes govorimo, ugotovili. Drugo je pa zapisnik o našem nadzoru. In zapisnik o našem nadzoru smo včeraj na seji potrjevali in tudi potrdili. In v tem zapisniku o našem nadzoru so tudi izvlečki iz tistega prvega zapisnika, iz kjer črpamo vse informacije. Nadaljni nenavadni izgovori, da je Telekom Slovenije pomemben za obrambo. Seveda je lahko, tako kot še številna druga kritična infrastruktura v državi. Za obrambo države so pomembne tudi ceste, avtoceste, vodni viri, prehranska samozadostnost in še kaj bi lahko naštel. Vse to je pomembno za obrambo. Potem je šel naprej. Zagovarjal se je na dve stvari, da so proučevali, kakšna bo imela morebitna privatizacija službe na upravljanje njihovih nalog in za varnost same države. In če bodo lahko še naprej upravljali prikrite preiskovalne ukrepe. To je popolno zavajanje, ker že danes prikrite preiskovalne ukrepe za vse službe upravlja policija. Za Sovo in za vojaško obveščevalno službo. To je pod ena, pod dve. Tudi danes imamo že privatne telekomunikacijske operaterje. Simobil, Tušmobil, še lahko naprej naštevam. In sodno odločbo morajo te telekomunikacijski operaterje vedno omogočiti prisluhe. Zato lastništvo nad telekomunikacijskim operaterjem nima popolnoma nobene zveze z možnostjo uresničevanja in uporabe prikritih preiskovalnih ukrepov. Potem, ki je videl, da te stvari napeljajo, se je zgovarjal, ja, pa da je potrebno preverjati, kako bo pa sedaj tekla komunikacija med posameznimi elementi in objekti obrambnega sistema, ker vendar le precej stvari sloni na telekomunikacijskem omrežju oziroma na omrežju Telekoma Slovenije. Jaz upam, da se spoštovani minister zaveda, da za takšne naloge in za takšne študije ne angažiraš obveščevalnega in protiobveščevalnega oddelka, ampak kvečemu varnostnega. Minister naj bi govoril, da naj bi neko poročilo že posredoval vladi leta 2014. A res, zakaj potem tega poročila ni v poročilu dela vojaške obveščevalne službe za leto 2014? Če je to poročilo posredoval, zakaj je direktor obveščevalne službe se pisno podpisal, da je o vseh teh zadevah ministra obveščal ustno in ne pisno. Vmes so bili še neki slepilni manevri, da ne bi ga jaz v zvezi s Telekomom spraševal na hearingu. Lahko vam tukaj predam magnetogram teh sej, ničesar nisem spraševal o tej zadevi. Jaz imam občutek, da minister želi na vse načine preusmerjati pozornost, zadevo relativizirati, ampak stvar je huda. Gre za vojaški poseg v civilne sfere in to je enostavno nedopustno. In od tukaj naprej bo mogel prvi ukrepati predsednik vlade. Predsednik vlade se bo mogel odločiti, ali bo še naprej v svoji ekipi obdržal nekoga, ki evidentno krši zakonodajo in ki vojaške obveščevalce pošilja na naloge v civilne zadeve. To je za nas nesprejemljivo. Ukolikor predsednik vlade ne bo ukrepal, potem v opoziciji ostane edino orožje, to pa je interpelacija.